Spoštovane poslušalke, dragi poslušalci, na vrsti je že četrta izmed kratkih radijskih iger in pogovorov iz ponedeljkovega premiernega cikla Obrazi migracij. Tokratno je napisala mlada ameriška avtorica, dramatičarka Kim Davis in nosi naslov Hči. V njej obravnava eno izmed številnih migrantskih zgodb o prikrivanju lastnega neuspeha in spolne usmerjenosti. Radijska igra ujame dekle v trenutku, ko se njeni starši odločijo, da jo obiščajo v velikem in oddaljenem mestu, kamor se je preselila in jim lagala tudi o svojem socialnem statusu. Zato poišče izvirno, vendar tvegano rešitev. Po igri boste lahko poslušali še pogovor s Suzano Tratnik, pisateljico in aktivistko. Že tega dela. Ja, jaz tudi. Vsak dan, ko ga preživim v tem zanikrnem lokalu, težje prenašam. A sem res zaradi tega sranja zapustila svojo vas? Ljubica, prišla si zato, da bi mene srečala. Pa še, a veš kaj? Nosil meno presenečenje zvečer zate. O, res? Ja. Ne, pusti daj telefon. Ne, moja mama kliče. Pa daj jo pol poklič. Ne moram, že več njime kliče in zdaj moram odgovoriti. Daj, pazi na šank, prosim. Pa pozdravijo v mojem imenu. Nikoli ne boš povedala za najo, ne? Sej vem, v redu. Tudi prav. Halo? Ljubica? Živa, mami. A veš, kaj se je pravkar zgodilo? Kaj? Poskušala sem te poklicati v službo. Aha. Ja, in ko sem poklicala, so rekli, no, glas na posnetku je rekel, da številka ni prava, da ne obstaja. Ta teden so v naši ulici popravljali telefonsko napeljavo. Telefonsko napeljavo? Ja, telefonsko napeljavo. V ulici. Zelo stara je, komi še deluje. Niso jo zamenjali že od, ne vem, že tam od 50-ih let. Podjetje Time Warner jo popravlja in vsi klici se čudaško preusmerjajo. Res, nekaterih sploh ne poveže. A ja? Ja, velik strank je razjarjenih zaradi tega. Aha. Ja, nihče ne more z nikomor priti v stik. Prava zmešnava je. Res, mami, zelo stresno. Joj, no dobro, v redu, ljubica, ne bom te zadrževala. Samo zanimalo me je, če... Kaj? Če bi... Joj, tako dolgo te že nisva videla. Ja, se vem, ampak glej, za Božič, če pridem domov, ne? Joj, vem, da za Božič, ampak to je še tako daleč, a se ti ne zdi? Ja, seveda, je. Razmišljala sva, kako bi bilo lepo, če bi prišla na obisk? Ne vem. Zakaj ne? Veliko dela imamo, pa ne vem, ali lahko prosim, da mi dajo prosto. Zgleda, da te imajo zelo radi. Ja, ampak imam omejen čas za dopust. Niso mi še povečali števila prostih dni. Ampak, sej si rekla, da si pravkar napredovala. Ja, sej sem, ampak to ne pomeni, da... Ja, razumem. No, jaz sem mislila samo... Veš kaj, a ne bi bilo boljše, če bi ti dali nekaj prostih dni, ko pa da popolnoma pregoriš? Lej, meni se to enostavno ne zdi dobra ideja. Ljubica, ti preveč delaš. Ampak mami, no. Ne razumem, zakaj si morala oditi tako daleč, da delaš, kar delaš. Sej imamo tukaj podobna podjetja. Tukaj so veliko večja. Ja, ti govoriš, kot da živimo Bogu za hrbtom, kot da smo v kakšnem odročnem kraju. Tudi tukaj imamo veliko stvari. Ja, sej vem, mamo, ampak, glej, mami, moram iti v službi sem. No, v redu, samo še nekaj. Res moram iti. Kdaj bo vas poznala Sema? Kaj? Tvojega Sema. Kako ga bo vas poznala, če ga nikdar ne pripelješ domov? Mami, tako deleč sta, veš, da... Z očetom sva se pogovarjala. A ne bi bilo lepo, če bi vaju midva obiskala? Mami, res moram iti. Jo, res si daleč, ampak kaj pa naj narediva, če pa ti nikoli nočeš prideti domov? Res moram iti, mami. Mislila sem, ljubica, če bi morda prihodnji mesec. Mami, iti moram. Adio, rada te imam. Samo še trenutek. Prosim, no, v službi sem. Prav, v redu. Se bova kasneje zmenili. Ne, ljubica? Dobar dan. Živjo. Oprostite,
Rada bi se pogovorila. Nič ne skrbte. Sama sva, kar povejte. V redu. Tistega fanta moram spet najeti. Z 5. marca? Ja, ampak tokrat ne gre za telefonski klic. Moji starši pridejo na obisk in prišli bodo od zelo daleč. Ne dela več za nas. Ja, a ga lahko poiščete? Ne, glejte, ne dela več za nas. Prosim, ga lahko poiščete, prosim. Ceni nič hudega. Poiskali vam bomo nekoga, ki je točno tak kot on. Ampak to ne bo šlo, ker ste videli njegovo fotografijo. In videti mama se vedno... je točno tak kot on. Vse bo v redu, boste videli. Ste prepričani? Ja, veliko zaposlenih, mami. No, prav. Krasno. Torej, vsekakor morate to priložnost izkoristiti za nadgradnjo. Recimo se vam zdi smrčanje prikupno? A želite nekoga, ki občasno bere ali nekoga, ki le pravi, da bere? Bi imeli raje nekoga, ki je seksualno samozavesten ali nekoga, ki se le zdi tak? Dobro premislite, preden odgovorite na to vprašanje. Ne, mislim, ne vem. Ali naj joka ob filmih? Na športnih prireditvah? Pogrebih? Kuha pogosto ali le ob redkih priložnostih? Vas res posluša, ko govorite, ali pa menite, da bi bilo vašim staršem bolj všeč, če bi vas preglasil, če bi vas preprosto pometel na stran? No torej, nekaj možnosti imava. Ja. Kupite zdaj, plačate zdaj. Kupite zdaj, plačate pozneje, toda več. In pa, kupite zdaj, plačate precej pozneje, toda precej več, z obrestmi. Koliko pozneje pa je precej pozneje? No, precej pozneje. No, bom izbrala to možnost. Čudovito. Zelo sem vesel, da ste naša stalna stranka. Kaj pa, če bi hotela odpovedati? Za skromno plačilo lahko uprizorimo tragično smrt. Raka, srčni napad, avtomobilsko nesrečo, kar želite. Objavimo smrtnico, organiziramo pogreb, pripeljamo žalujoče sorodnike. Ne vem. A menite, da vas vaša družina ne bo jemala bolj resno, če boste doživeli majhno nesrečo? Bolečo izgubo, zaradi katere se boste zdeli zrelejši. Ja, sliši se popolno. Tega ne boste obžalovali. Tukaj piše, da boste vrnili denar, če ne bom zadovoljna. Ja. Zares jamčimo, da vam ne bo žal. Da mi ne bo žal. Če vam bo zaradi česarkoli žal, vam bomo vrnili denar. A stranke ponavadi kaj obžalujejo? Ne. Potrudimo se, da jim ni žal. Ko jim ustrežemo, se vrnejo k nam. Torej se kmalu spet vidiva? Najbrž ne bo tako kmalu. Mislim, ja. Seveda, se vidiva. Kmalu. Poslušali ste kratko radijsko igro z naslovom Hči ameriške dramatičarke Kim Davis v prevodu Igorja Divjaka. Igrali so Hči Ajda Smrekar, Mama Saša Pavček, Agent Aljaš Jovanovič, Dekle Sara Gorše. Tonski mojster je bil Nejc Zupančič, glasbena oblikovalka Darja Hlavka Godina, dramaturginja Vilma Štritov in režiser Alen Jelen. Igra je bila posneta novembra 2017 v studijih Radia Slovenija. Zdaj pa lahko spremljate še pogovor s Suzano Tratnik, pisateljico in LGBT aktivistko o migracijah zaradi spolne usmerjenosti in o življenju LGBT oseb pri nas. Lepo pozdravljeni v našem studiju. Dobar dan. Zgodba iz pravkar predvajane radijske igre ameriške avtorice je na žalost precej klišejska.
migracijska zgodba o prekrivanju spolne usmerjenosti in neuspeha v družbi kaže na presek področja migracij s spolno usmerjenostjo. V čem se torej ta presek kaže? V čem je realen in tipičen? Ta presek je zelo realen in zelo tipičen. To poznamo že tudi z kakšnih drugih filmov, recimo z Zahoda in iz Amerike. Velja pa tudi pri nas, ker mislim, da se zelo veliko LGBT oseb slej ko prej rado preseli nekam, ponavadi v Ljubljano, ki je pač nekako največje mesto in je zaradi, bi rekla, dveh razlogov, po eni strani je iskanje, ali pa celo treh, iskanje neke svobode pred socialno kontrolo, ki je večja pač nekako tam, kjer si se rodil tudi odraščal, po drugi strani ta težnja k anonimnosti seveda, da te ne pozna vsak, po tretji strani pa iskanje nekega miljeja podobno mislečih ali mogoče nekega bolj odprtega sveta ali neke niše alternativne kulture. Tako da je pravzaprav to vedno zelo povezano, ne? In tako se recimo samo za primer dogajalo tudi v kakšnih velikih mestih, tako v Ameriki kot v Evropi, tako recimo je nastal nekako tudi San Francisco, ki je meka za gejovsko populacijo že dolgo desetletja pravzaprav. Ja, tukaj se glavna junakinja preseli prav iz ruralnega okolja v urbano okolje. Tam se ravno tako lahko pač živi tisto, kar in v resnici v nekem intimnem smislu prija, pripada in tako naprej, se pa v ekonomskem smislu pravzaprav spravi v stanje oziroma je ekonomski vidik te migracije malo bolj zaskrbljujoč, žalosten. Ta ekonomski vidik je vedno nekako dvoplasten tudi pri nas. Recimo, gotovo je na nek način, bi lahko rekli, finančno lažje ali pa bolj enostavno za tiste, ki ostanejo doma v svoji primarni družini čim dlje časa, ker je pač nekako za osnovne stvari poskrbljeno, ko se pa enkrat preseliš na svoje in neko drugo mesto in urbano okolje, kjer je nekako vse bolj neprizanesljivo, nimaš neke svoje socialne mreže, ne takoj, ne, in tudi vse dražje, ne, nazadnje je bila že taka moja izkušnja, ko sem prišla v Ljubljano. Krati je pa to nekako tudi zanimivo, neko novo področje osvajanje sveta in postavljanje sebe v njega. Ni pa enostavno, ne. In dostikrat se zgodi, da se kakšni tudi vrnejo, pa potem spet pridejo v Ljubljano. Mislim, spoh, zdaj se to dogaja, ker so postala stanovanja izjemno draga in ljudje tega več ne zmorejo plačevati, ne, ne s prekernimi deli ali pa kot študentje, študentke. V igri glavna junakinja pobegne od staršev. Niti starši ne vedo, kaj se z njo dogaja oziroma kaj je bil pravi razlog, da je odšla. Hočejo jo obiskati, ona pa laže o tem, kdo je, kaj dela, s kom je in tako dalje. Skuša izpolniti pričakovanja staršev v socialnem, izobraževalnem smislu. Zanima me tisti vidik oziroma tisti trenutek, ko je treba staršem o spolni usmerjenosti povedati, ali pa oditi in prikrivati. Te izkušnje me zanimajo z tega področja. Te izkušnje so zelo raznovrstne. Sej zato, ja. Ja, seveda vsi ne povedo svojim staršem, nekateri se odločijo, da jim tega ne bodo povedali, ker pač nekako presodijo, da nima smisla in da se tega ne da nikakor razrešiti. Lahko pa kljub temu živijo neke svojo samostojno, popolnoma ločeno življenje od primarne družine, tako da mogoče ne gre za to, da živijo kar naprej v laži. Je pa res, da se človek to lažje odloča na nek način, ko je poskrbljeno za tvojo eksistenco, potem se lahko odločaš, ker ne tvegaš toliko, ne.
Moram reči sicer, da se je situacija danes precej spremenila, da veliko več staršev sprejema spolno usmerjenost svojih otrok. Veliko več staršev pride tudi na parado ponosa in govorijo o tem pač kot o nekem segmentu družbenega življenja, ki je popolnoma običajen vsej za njih. Je pa seveda še vedno tudi veliko težav. Sploh se lahko zgodi, da zelo mladi ljudje povejo svojim staršem in reakcije so lahko zelo slabe, celo sovražene, pride do čustvenega izseljevanja. Kakšni starši celo svoje otroke vržejo ven, ne, na nek način, kot vržejo tudi narkomane ven, češ spremeni se pa pridi nazaj. Ne. Tako da ti pritiski so lahko zelo veliki in v bistvu ni mogoče predvideti točno, kako se bodo ljudje odzvali, ampak mislim, da se na neki točki mora vsak sam odločiti, kaj bo s tem naredil, a bo povedal, kako bo povedal, kdaj bo povedal, a je sploh dolžan vsem razlagati, kako živi, pač da je nekako to za tebe najlažje in najbolj smiselno in da imaš občutek, da ne živiš v laži, ker je to pač zelo strupeno je živeti v lastnih lažeh. Ali obstaja zavezništvo, torej neka pomoč za ljudi, ki spoznajo, kako so spolno usmerjene, ponavadi v mladosti seveda, nekateri že v rani mladosti, nekateri že po hetero izkušnjah, na primer, šele kasneje ugotovijo, kdo so, kaj so v intimnem, seksualnem smislu, na primer. Kam se lahko zatečejo? Kje so tista mesta, kjer bi jim nudili podporo zaradi te izločenosti? Jaz mislim, da teh mest zdaj ni več tako malo. Ne? Ena stvar je pač tudi ta, da je mogoče na spletu najti informacije, seveda tudi veliko neustreznih informacij, ki jih moraš znati selekcionirati in če ničesar ne veš, je to mogoče še težje. Potem obstajajo tudi v Sloveniji že zelo veliko skupin od društva Škuc naprej in Magnusa in sekcija LL, potem Legebitra, transakcija za LGBT, za trans in spolno nebinarne osebe. Kvartir, teh skupin je zelo veliko. Mnoge med njimi se ukvarjajo tudi z mladimi ali imajo tudi posebne pogovore o coming out oziroma o razkritju. Tako da tega je veliko, seveda pa je podporo mogoče najti tudi pri, ne vem, pri sorodnikih, včasih celo doma ali pri naklonjenih terapevtih, je pravzaprav težko vedeti, ne? Ampak zmeraj se najdejo ljudje, ki so podporni in razumevajoči, ampak ne pomeni pa, da so taki vsi, ki jim to na začetku povemo. Kaj pa izobraževalni sistem? Ja, izobraževalni sistem, težko bi govorila na splošno. Mislim, da se tudi to spreminja in da se o tem govori več vse skozi, tudi skozi literaturo, mogoče tudi na pogovorih, včasih posamezne gimnazije po Sloveniji nekako z nekim izvenšolskim programom sodelujejo tudi s festivalom LGBT filma in si ogledajo kakšne filme in se pogovarjajo o njih. Ampak seveda ni to nekega pravila, kako to upeljati v kurikulum, kako ljudi seznanjati s tem, ne vem, težko je reči. Ne? Nekoč je imelo društvo za nenasilno komunikacijo vrsto predavanj, ne samo o nasilju, ampak tudi o homoseksualnosti in takrat se je dogajalo, da so se določeni starši vznemirjali, da pač tega njihove otroci ne bodo poslušali. Ne? S tem, da seveda slišijo in vidijo pa marsikaj drugega, kar se tem staršem niti sanja. Ne? To, kar je nekajkrat bilo ali pa celo večkrat izpostavljeno tudi v javnosti, ja. Taki dogodki in pač polemike. Migracije v Sloveniji torej bolj potekajo zaradi spolne usmerjenosti, potekajo bolj znotraj Slovenije. Torej,
Ljubljana ali pa Slovenija pač ni tako pribežališče gej predstavnikov oziroma nekih skupnosti. Čeprav spomnim se, da v 80-ih letih je bila Ljubljana precej napredna, kar se tega tiče. V Ljubljani je bila hitro, prav prek Škuca, ustanovljena ta, mislim, povejte mi, kako je bilo s to zgodovino, pravzaprav v enem družbenem smislu, ko se je odpirala ta sfera, ko se je lahko govorilo o tem, ko so ljudje lahko prišli tja, in ko so drug drugemu pomagali in prirejali tudi, pač osveščali tudi druge. Ja, seveda, 80-te so bila zelo živahna, ne, na splošno grede alternativne kulture, ne, in punk kulture in glasbe in mirovniško gibanje, feministično gibanje, tega je bilo res zelo veliko. Sekcija Magnus je nastala leta 84. Najprej se je pretežno ukvarjala s socializacijo moške homoseksualnosti, potem je nastala feministična skupina Lilith in na koncu lezbična sekcija LL, tudi festival LGBT filma, založbe in tako naprej. Tako da Ljubljana je bila takrat glede tega res velik center. Ne? Zelo odprta in liberalna. Ja, in je še zdaj delno, ali pa vsaj malo še zmer smo na teh lovorikah, bi rekla. Ne. Tudi od 90-ih je bila Ljubljana močna, zlasti, ne vem, z lezbično sceno in skupnostjo in gejevsko, tudi na Metelkovi. Mislim, ne samo v vzhodni Evropi, ampak tudi drugje. Jaz sem srečevala tudi Američanke, ki so rekle, ja, smo slišali, da je v Ljubljani obstaja močna LGBT scena. Ne. Čeprav je pa ta scena tudi na nek način zelo občutljiva, ranljiva, potrebno je veliko dela, veliko aktivizma, zelo hitro se da izgubiti prostore in brez prostorov je pa zelo težko delati in razvijati, ker pač ne more biti vse virtualno in samo na papirju. Ne. In je gradnja te skupnosti zelo pomembna za nekak, ko bi rekla, je nekako osnovni pogoj za neko vsakdanje, normalno življenje ali tako, kot je rekla pesnica in aktivistka Nataša Velikonja, pogosto citiram ta njen stavek iz pesmi, da je lezbični klub edini prostor, kjer ni treba biti lezbika, ker se pravi, da je to samoumevno in da ne razmišljaš o tem in se ne ukvarjaš s tem, a je treba komu zdaj kaj povedati, ampak enostavno si tam. Ker se ne počuti izključeno ali pa ker se ne vprašuje o tem, kaj si, ja, kdo si, ker je samoumevno. Kako je pa poskrbljeno za v Sloveniji za transseksualne osebe? Ja, prej sem že omenjala Zavod Transakcija, ki je prva organizacija na tem področju, ki se ukvarja s pomočjo in podporo transspolnim osebam, kot ste rečemo, ki pač vključujejo neko tranzicijo, ki pa nujno ne pelje do operativne spremembe. Poznamo pač veliko variacij, prav tako za interspolne in za spolno nebinarne osebe, se pravi za osebe, ki sebe ne doživljajo niti kot moške, niti kot ženske, ampak enostavno pač kot osebe, ne. Tako da to je skupina, ki je zelo aktivna na tem področju, ima tudi zelo veliko dela in nekako je to tudi odsek seksualnih manjšin, je to bila nekako zadnja skupina in drugje in pri nas, ki je začela javno in jasno govoriti o svojih zahtevah in jih uveljavljati. Je pa zdaj tako, da se je to gibanje povezalo v LGBT, ker v osnovi gre nekako za iste vprašanja in za boj proti podobnim stereotipom, ki se seveda držijo in spolne usmerjenosti in samega koncepta spola. Če se vrneva spet na migracijsko področje, Slovenija najbrž nima toliko mednarodne migracije na podlagi spolne usmerjenosti.
Je zelo redka. Vem, da se je nekaj s tem ukvarjala Tatjana Grajf iz društva LL Škuc. Pri leti, ko je bil primer dveh gejev iz Kosova, ki sta pobegnila zaradi strašnega nasilja. In trenutno ne vem, ali sta še vedno v Sloveniji ali sta šla naprej. Pogovarjala sem se tudi z Evo Gračanin iz Legebitre in prišle smo nekako do podobnih ugotovitev, da Slovenija seveda ni neka top destinacija za ljudi, ki bi tukaj iskali azil zaradi spolne usmerjenosti ali vprašanj spola, da teh primerov ni toliko in da ni nekega precedensa, da se pač vsak primer rešuje posebej in da je vedno znova treba dokazovati, da je nekdo doživljal homofobijo v svoji izvorni državi in da se primeri različno rešujejo, odvisno tudi, kdo sodeluje, koliko so še drugi ljudje podporni in razumevajoči, ampak tega mislim, da ni prav veliko. Jaz mislim, da je še vedno veliko več ljudi, ki iz Slovenije odidejo v tujino. Niti ne nujno, neposredno zaradi spolne usmerjenosti, ampak mogoče zaradi študija ali službe, ali ker spoznajo partnere, partnerko in potem ugotovijo, da so tam lahko tako svobodni, kot v Sloveniji niso zmogli biti. Ne? Razumljivo. Razlog za selitev v igri je prikrivanje spolne usmerjenosti. Še mnogo hujši so ustrahovanje okolice, zavračanje okolja in celo preganjanje. Kako je s temi primeri pri nas? Ja, tega je bilo veliko in je še tudi tega nekega fizičnega nasilja. Se spomnim, to se je dogajalo mogoče še 10-15 let nazaj in sicer po vsaki paradi ponosa so se zvečer vrstili napadi okoli diska K4 in Metelkove. To so bili napadi iz zasede. Potem pa se je to nekako nehalo počasi. Se pa seveda še zgodi, še leta 2019 je bil napad na klub Tiffany na Metelkovi. In veliko teh napadov je neodkritih, tudi na posameznika v Murski Soboti, ki kome preživel ta fizični napad. Zelo slabo je, ker se veliko krat teh napadalcev ne odkrije in zelo veliko krat je zraven en tak molk in ena taka stigma tudi, saj ste si sami krivi ali pa pretiravate ali pa fantje so se malo pač tepli, ampak tu se niso tepli fantje, tu gre za organizirane sovražne napade. Ampak mislim, da je tega mogoče vseeno malo manj, kot je bilo nekoč. V nekaterih primerih gre lahko tudi za prisilno migracijo. V naši igri se začenja še druga plat, ki obravnava igra ameriške pisateljice, socialni in ekonomski vidik. Dela žensk potekajo večinoma v skrbstvu, gostinstvu, v privatnih gospodinstvih, čiščenje je eno takšnih, skratka, na skriti strani družbe. Veliko možnosti za podplačano delo in za izkoriščanje. Ja, to je res, to vidimo žal tudi pri nas, ne, za ta prekarno delo sploh za študente, študentke, ki so večinoma v gostinstvu, večinoma gre za neko strežbo ali pa za čiščenje. Jaz se spomnim svojih študentskih let, jaz nisem marala strežiti za šankom, ker se mi je to zdelo nekaj najtežega na svetu, delati z ljudmi in prenašati in sem potem pač čistila. Ne? Kot umetnico, pisateljico, vas sprašujem tudi o tem, kako se ta problematika odraža v umetnosti. Se o tem več govori, se o tem več piše in kako lahko postrežete s primeri? Ja, prepričana sem, da se o tem veliko več piše, tudi v prozi, v poeziji, v dramatiki precej manj, tudi v filmih ni tega prav veliko slovenskih, ne, se pa pojavlja. Jaz poznam predvsem literarno področje in je pri nas zelo veliko
priznanih lezbičnih avtoric, na kar sem vedno zelo ponosna. In mislim, da ni nobeni drugi državi, ne da bi izvedla toliko lezbičnih avtoric pač z raznimi stanovskimi in državnimi nagradami. Prej sem že menjala Natašo Velikonjo, lahko menim še Natašo Sukič, Urško Strle, Nino Dragičevič, Saro Lubej, Petro Hrovatin. Gotovo sem še kjer spustila, ker jih je res zelo veliko. Kristina Hočevar, ne, nagrajena pesnica. Ja, in če še tematsko zaobjameva to umetniško ustvarjalnost? Tematsko. Ja, to bi pa rekla, da ne gre ravno vedno za to, da bi rekli, da je zdaj neka lezbičnost v središču. Ravno to, ja. Ja, ampak lahko je, lahko pa ni. V kakšnem kontekstu se mogoče pojavlja, mogoče bi bilo to pravo vprašanje. Ja, jaz mislim, da gre tudi na nekak za realistično ali za uporniško literaturo in poezijo. Gotovo pri Nataši Velikonja in pri Nini Dragičevič, tudi pri Kristini Hočevar delno. In pa za nekako kritiko v prozi tudi ne vem, revščine in nekako vse splošnih razmer, v katerih živimo, ne samo me, ne, ampak tudi mnogi drugi, ne vem. Torej za socialni vidik. Tudi zelo za socialni vidik, tudi zadeve, ki so recimo povezane z nekim, z neko nacionalno nestrpnostjo, ki je pri nas žal spet nekako zelo aktualna, ne. Vse to so zadeve, ki se nekako prepletajo, pa seveda prekarijat, pa pomankanje nekih dostojnih stanovanjskih možnosti in vse to se prepleta. Kaj pa v filmu? Ja, v filmu, ker jaz poznam seveda, je tu varoh meje, režiserke Maje Weiss, ki zelo dobro govori pač o mejah, tako nacionalnih kot mejah spola, seksualnih, kulturnih, ki se jih nekako, eni jih hočejo razširiti, drugi jih držijo ko vojščaki, ne, in to je še zmeraj aktualno. Potem zadnji slovenski film, ki smo ga vrteli tudi na festivalu, je film Posledice, ki se sicer dogaja v zavodu in je pa to tudi ena od tematik, ki je v filmu zelo pomembna in se pač ukvarja z enim segmentom mladeži, ki ni tako pogosto predstavljena in tem filmu mislim, da je zelo dobro predstavljena zaradi tega, ker ima tudi režiser lastne izkušnje in je socialni delavec. Rada bi izvedela še kaj o vaših osebni izkušnji v zvezi s tem. Tudi vi ste migrirali konec koncev. Ja, to sem vedela nekako že od majhnega, da če bom hotela študirati, bo treba iti v Ljubljano. In pač v najstniških letih, več ko sem vedela v svetu, bolj ko me je zanimala umetnost in vse to, bolj sem si želela Ljubljano, ker pač v Murski Soboti takrat je bil en kino, in ni bilo niti gledališča in seveda je bil tudi ta nekak podoben pritisk, ko te vsi poznajo, vsi vejo vse o tebi, vsi vejo, kaj si naredil na ta in ta datum in se moraš skozi to zagovarjati in potem priješ Ljubljano in začneš na nek način znova in jaz sem dobesedno začela znova, tako da je bilo to prepleteno tudi moj interes za umetnost, takrat tudi za alternativno kulturo in za punk, ko sem jaz prišla v Ljubljano, je bil ta v polnem razmahu in Ljubljana se mi je takrat zdela ko London ali New York in smo bili res zelo, zelo blizu, ker so bila podobna kulturna vretja tudi v nekih svetovnih metropolah. Tako da seveda je bilo zraven tudi ta občutek večje svobode, tudi na področju ljubezni in seksualnosti, ampak to ni bilo tako zavestno, to se je začelo šele pozneje pojavljati, ko sem bila že študentka, recimo na koncu, pa seveda, ko so se začeli Magnusovi festivali in potem ugotoviš, da te v bistvu pač tudi to zanima. In seveda sem lažje začela s svojim aktivizmom v Ljubljani,
kot po kakšnem manjšem mestu. Ne? Ker pravzaprav nimaš niti publike, za katero bi to delal. Ne? Hmm. Mogoče še kakšna zaključna misel v zvezi s migracijami, v zvezi s istospolnim življenjem, tako rekoč. Ja, jaz bi rekla, da so migracije vendarle nekaj, kar nas močno spremlja. Še celo zdaj v tem korona času, tudi če smo vsi na istem mestu, ampak že jaz sem nekako prepredena s tem, rodila sem se v tako imenovanem mešanem zakonu. Potem migriraš lahko preko meja na različne načine, tudi ne vem, v svoji miselnosti, v spolni usmerjenosti, v prepričanjih, v tem, s čim se ukvarjaš. Niso vedno samo fizični premiki, se pa res, da to vse zelo močno prepleta. Hvala za pogovor. Prosim, tudi vam za povabilo. In lepo pozdravljeni. Pogovor s Suzano Tratnik je vodila Vilma Štritov.